Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, čas je za pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem. Spremljate oddajo Dogodki dneva. Cinkarna v prvem letošnjem polletju poslovala slabše kot lani, a v skladu z napovedmi in pričakovanji. V Celju regijski posvet o dolgotrajni oskrbi. V Železarskem muzeju Štore odprli razstavo z naslovom Jeklo za zeleno prihodnost. Zoja Štirn, Sara Čopar, Lukas Hempt in Filip Pirš, najboljši športniki prve gimnazije v Celju v letošnjem letu. Cinkarna Celje je v letošnjem prvem četrtletju ustvarila 47,5 milijona evrov prihodkov od prodaje. Ob tem je v prvih treh mesecih leta čisti dobiček dosegel 1,3 milijona evrov. Poslovanje je zlasti pri dobičkonosnosti precej slabše kot v enakem obdobju lani, kar so sicer, glede na stanje na trgu, v načrtu letošnjega poslovanja predvideli že prej. Cinkarna Celje, ki je lani ustvarila 176 milijonov evrov prihodkov in ob tem dosegla 12,6 milijona evrov čistega dobička, za letošnje leto načrtuje povišanje prihodkov na eni in padec profitabilnosti na drugi strani. Smo za letos načrtovali 186 milijonov prodaje, kar je nekoliko več, kot smo realizirali v lanskem letu, in pa čisti dobiček 4 milijone evrov v Q1 oziroma v prvem kvartalu lahko z zadovoljstvom potrdim, da sledimo načrtovanemu planu, da ga v nekaterih pomembnih elementih finančnih tudi nekoliko že presegamo. Tako smo realizirali 47 milijonov evrov prodaje v prvem kvartalu letošnjega leta in pa čisti dobiček v višini 1,3 milijone evrov. Ne. Prvi kvartal je končal se, bom rekel, skladu pričakovanja ali pa celo nekoliko nad pričakovanji in pa vsi finančni kazalci kažejo boljše, kot smo predvidevali koncem lanskega leta. Na nižjo prodajo so vplivale predvsem nižje prodajne cene pigmenta titanovega dioksida, a v cinkarni v drugem kvartalu že pričakujejo izboljšanje poslovanja. Mi za drugi kvartal pričakujemo nekoliko izboljšanje tako prihodke kot tudi povprečno prodajno ceno. Pričakujemo, da se bo nekoliko še zmanjšali določeni stroški energije in surovin, tako da naj bi se izboljšala naša marža v drugem kvartalu. To, kar pa se za nas lahko bistveno spremeni za našo branžo in za evropske proizvajalce titanovega dioksida, je pa izhod oziroma rezultat antidumping postopka, ki bi lahko uvedel tarife za kitajsko blago, kar bi pomenil, da bomo mi in ostali evropski proizvajalci bolj konkurenčni, kolikor bi se to zgodilo, predvidevam, da bi se marže evropskih proizvajalcev in seveda tudi naša marža lahko v drugem poletju še dodatno popravila. Cinkarna še vedno največ prodaje ustvari na evropskem trgu, kjer se je v prvem kvartalu prodaja celo nekoliko povečala. Med novimi trgi, kjer pričakujejo rast prodaje, pa so tudi Združene države Amerike. V mesecu maja smo se udeležili tudi enega pomembnega branžnega sejma v Indianapolisu, kjer moram reči, da so bili naši izdelki zelo lepo sprejeti, da je bilo kar precejšnje interesovanje strani končnih uporabnikov, kakor tudi potencialnih distributerjev. Mi v tem trenutku že imamo enega distributerja, ki pokriva vzhodno obalo Združenih držav Amerike, smo pa v postopku pridobivanja še distributerjev, ki bi pokrivali centralne Združene države in pa zahodno obalo. V podjetju, kot pravi generalni direktor, bodo tudi letos sledili sprejeti dividendni politiki. Družba zaradi prejema državne pomoči v lanskem letu ni smela izplačati dividende za leto 2022. To smo storili letos februarja, kjer smo izplačali, bom rekel, lepo rekordno dividendo za leto 2022. Zdaj za leto 2023 mi dividende ne smemo izplačati nikoli, ker bi drugače bi morali vrniti državno pomoč, tako da iz dobička iz leta 2023 tega ne smemo storiti.
Ta dobiček bomo predlagali skupščini, da ga se pač zaklene na poseben konto kapitala in da se nikoli ne izplača. Smo pa, tako kot smo tudi pred kratkim objavili, načrtujemo pa izplačilo dividende oziroma predlagali skupščini iz dobička iz prejšnjih let, se pravi iz pred leta 2023. Glede na cikličnost, ki jo zaznavajo pri svojem poslovanju, pa pričakujejo, da bi se trg titanovega dioksida letos stabiliziral in v prihodnjih letih podjetju znova prinesel višje poslovne rezultate. V Celju je danes potekal regijski posvet na temo dolgotrajne oskrbe. Pripravil ga je Celjski center za socialno delo, ki je k sodelovanju povabil predstavnike različnih organizacij, ki so pomemben člen pri implementaciji in izvajanja zakona o dolgotrajni oskrbi. Namen posveta je bil predvsem v spodbujanju njihovega medsebojnega sodelovanja. Danes smo se zbrali vsi skupaj na pobudo tudi Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve oziroma Ministrstva za solidarno prihodnost. Vsekako gre za zakon, ki se je začel že uveljavljati in dolgotrajno oskrbo v okviru tega zakona. Zbrali smo se vsi tisti akterji, ki smo zelo pomembni za spodbujanje in za vse aktivnosti, ki bodo pomagali starejšim oziroma ljudem, ki so potrebni pomoči. In mi se zdi zelo pomembno, da vsak pove tisto, kar misli, kakšno vlogo ima v tem zakonu, da tudi mogoče nagovorimo ministrstvo na določene spremembe, ki so potrebne narediti. Vemo, da gre za reformo v socialnem varstvu, vemo, da gre za dolgoročno planiranje pomoči, nudenja pomoči ljudem, ki bojo in vsem nam, ki bomo to pomoč potrebovali. Ta sistemski zakon je zelo, zelo obsežen in vsekakor spodbujanje tega sodelovanja medsebojnega zelo pomembno, ker en brez drugega nikako ne moremo delati in centre socialno delo tudi imajo zelo, zelo veliko vlogo, to je pa vstopna točka. Vstopna točka pomeni, da bomo mi informirali naše prebivalce oziroma vse tiste, ki so zainteresirani, ki potrebujejo pomoč, pa tudi člane družin, o vseh storitvah, ki so na voljo. Istočasno bomo tudi ocenjevalci, vlogi ocenjevalca, za enkrat je tako rečeno, potem pa tudi odločevalci. O teh naših vlogah bo veliko še debate, ampak za enkrat zelo pomembno to, da jih na vstopnih točkah pravočasno, dobro informiramo, nudimo jim oporo in jim podamo informacije o vseh teh možnih storitvah, ki so trenutno na voljo in razmišljamo o tem, kaj bi bilo še dodatno za narediti. Reforma v socialnem varstvu je v tem je proces in seveda je tudi določena časovnica, kdaj se bojo določeni akterji upeljali v ta sistem, tako da za enkrat smo začeli z oskrbovalcem družinskega člana, to je prej bil inštitut družinskega pomočnika in zdaj o tem dobijo vse informacije, ki so na voljo. Ja. V Železarskem muzeju Štore na Teharjah so odprli razstavo z naslovom Jeklo za zeleno prihodnost. Na njej Koroški pokrajinski muzej, muzej Ravne na Koroškem, Gornjesavski muzej Jesenice in Železarski muzej Štore predstavljajo železarsko tradicijo vseh treh centrov in njeno trajnostno naravnanost v zeleno prihodnost. S pričujočo razstavo Jeklo za zeleno prihodnost, ki so jo v Železarskem muzeju Štore na Teharjah na ogled postavili v sredo 15. maja, kustosi muzejev iz jeklarskih središč Jesenice, Štore in Ravne na Koroškem v sodelovanju skupino SI in podjetjem Štore Stil pozornost namenjajo aktualnim vprašanjem povezanih s trajnostnim razvojem in varovanjem okolja pri proizvodnji jekla in jeklenih izdelkov. In vse te vidike, dileme in izzive predstavlja pričujoča medinstitucionalna razstava Jeklo za zeleno prihodnost. Avtori razstave in istoimenskega kataloga, ki so ga ob tem izdali, so iz vseh treh muzejev. Doktorica Karla Oder, dr. Marko Mugerli, Slavica Glavan, Matej Kač, magistrica Sara Wagner, Monika Žvikart in Irena Kolenc-Janovič.
Kako pa je prišlo do medsebojnega sodelovanja pri tej razstavi, pa so avtorica razstave Slavica Glavan. Že vrsto let sodelujemo v okviru projekta Slovenska pot kulture železa in naredili smo že precej skupnih razstav in katalogov odmevnih. Prvotni načrt, da bomo predstavili samo varstvo delavcev pri delu, potem je pa razstava šla popolnoma v drugo smer in sicer smo želeli prikazati, kakšni so načrti železarske industrije na poti k brezoglični družbi oziroma trajnostnemu razvoju in za zeleni prehod. Na otvoritvi razstave v Železarskem muzeju Štore sta bila prisotna tudi njena soavtorja iz Jesenic in Ravn na Koroškem. Mislim, da je odličen prostor ta stalna razstava Železarskega muzeja Štore, je krasna, rekla, dopolnitev naših grafik, na katerih predstavljamo to zgodbo, kako so podjetja se v preteklosti odzivala na varovanje okolja, kako so že v preteklosti načrtovali krožno gospodarstvo, če tako rečem, v sodobnem jeziku in seveda predvsem, kako danes podjetja načrtujejo svojo prihodnost. Razstava je dosegla namen in naš namen je bil predvsem to, da povezujemo to industrijo z publiko, da poskušamo tudi mlade pritegniti za tehniške poklice, da tudi spoznajo, da je industrija, sploh pa jeklarska industrija, pravzaprav temelj našega blagostanja, vse to, kar imamo v Sloveniji, kajti jeklarska industrija je še zmeraj največji izvoznik v Sloveniji. Velik pomen razstave Jeklo za zeleno prihodnost za Štore, kraja, ki je že več kot stoletje uraščen v železarsko tradicijo, pa vidita tudi župan občine Štore ter glavni direktor podjetja Štore Stil. Ta razstava prispeva k zavedanju tudi, bom rekel, splošne javnosti, da železarstvo dela, se razvija, da ima odnos do okolja in da na tem dela tudi naprej. Naše zavedanje in naša družbena odgovornost ni samo do ljudi, samo do zaposlenih, samo do lastnikov, ampak tudi do okolja prvenstveno. Vprašanje, kako bi bilo Štore brez železarne, posledice ne, definitivno tudi občine, ne, je pa res v bistvu, da sem vesel, da lokalna skupnost in sama železarna odlično sodelujemo in sem vesel, da je v sklopu tudi občinskega praznika, ki ga prezdujemo 1. junija, v bistvu ta razstava Jeklo za zeleno prihodnost. To pomeni, da skupaj delamo na tem varstvo okolja in pa trajnostnem razvoju. Jaz sem prepričan, da bomo to dosegli, da bomo varovali okolje in seveda, kar je najpomembnejše za vse nas, prebivalce in pa prebivalke občine Štore in tudi Celja. Razstava Jeklo za zeleno prihodnost bo v Železarskem muzeju Štore na Teharjah na ogled do 5. oktobra letos. Več v njej pa v reportaži v Minutah za kulturo na televiziji Celje. Košarkarica Zoja Štirn in plezalka Sara Čopar ter nogometaš Lukas Hemt in košarkar Filip Pirš so najboljši športniki 1. gimnazije v Celju v šolskem letu 2023-2024. Najstarejša celjska gimnazija je bila v zadnjih letih serijska prejemnica nagrade za najuspešnejšo športno gimnazijo v državi. Želimo si, da bi bili ponovno najšportna šola, pa upam tudi, da bomo. Mi imamo zdaj že kar nekaj let dvojne športne oddelke, enega tistega uradnega, ki se imenuje F, drugega pa, ki je D, pa je naš interni. Se pravi, da imamo lepo število športnikov, v vsakem letniku približno 50 do 60, če pomnožimo, pridemo seveda na številko 200 in več. To pomeni, da imamo veliko konkurenco. To pomeni, da imamo v resnici zelo kvaliteten šolski šport, ki seže tudi čisto do vrhov, tudi članskega slovenskega športa. In zelo težko je dejansko izbrati tiste najboljše. Mi smo imeli cel teden pravzaprav pogajanja o tem, koga bi izbrali in nazadnje nismo mogli drugače, kot da smo tako po ženski kot po moški plati imenovali dva. Bilo je še pa kar nekaj kandidatov,
Pogledali smo tudi malo, seveda, potem ne samo športne rezultate, ampak tudi tiste šolske. In večina športnikov je namreč tudi v šoli izredno pridna in uspešna. Celjsko prvo gimnazijo v povprečju vsako leto obiskuje več kot 200 športnikov. Zato je konkurenca pri izboru za najboljšega športnika šole vsako leto zelo huda. Sem kar ponosna, no. Sem bila zelo vesela tega, te nagrade. No. Mi veliko pomeni, sploh zato, ker sem zdaj v procesu rehabilitacije kolena in to, da sem bila še vedno smatrana kot ena najboljših športnik na šoli, mi res veliko pomeni. Prvi podarek, da sem ponosna na sebe. Sem vesel, da mi je to uspelo. Ja, konkurenca na tej šoli je kar huda. Veliko športnikov je kar uspešnih v tej šoli. Tako v ekipnih, kot tudi v individualnih športih. Zoja Štirn se lahko pohvali z izjemnimi dosežki v letu 2023. S Cinkarno Celje je osvojila trojno krono, slovenskimi mladinkami se je na evropskem prvenstvu do 18 let okitila zlato medaljo. Tudi tale začetek te sezone mislim, da je bil za celo našo ekipo Cinkarne Celje, pa tudi za mene osebno, da je bila res dobra sezona, lahko rečem. Pa seveda tudi poletje, zelo uspešno reprezentančno poletje, ki je definitivno nepozabno. Filip Pirš je bil v drugi slovenski ligi izbran za najboljšega igralca sezone. Moštvo Zlatoroga je ponovno popeljal do prve slovenske košarkarske lige. Zmagali smo z Zlatorogom iz Laškega drugo ligo. To je bil naš primarni cilj, da se vrnemo med elito. Sem ponosen na sebe, da se preizkušim na eni višji stopnički. Da idemo, če mi to vdihajo in poprobamo čim več doseči. Oba naša sogovornika sta bila na okljub ukvarjanju z vrhunskim športom, zelo uspešna tudi kar se tiče šolskih obveznosti. Včasih je bilo težko, no? Ampak mislim, da z neko pravo organizacijo, pa z neko motivacijo, ki sem jo jaz imela skozi vsa ta 4 leta, da mi je kar uspelo, no? Tako da se lahko pohvalim, da sem zdaj bila vsa 4 leta odlična tukaj na Kajuhu. Šolo se da prilagajati, če delaš sproti, če se zmeniš z učitelji, če si v pogovoru z njimi, se da vse dogovoriti. Ja, sicer so pestre bolj noči, se lahko učiš dalje v noč, ampak se da usklajevati. Spremembe in razlike, če se primerjamo z nekdanjimi časi, so ogromne. Jaz sem v športnih oddelkih tudi poučeval od leta 95. Ja se še spomnim tisti, ki so zdaj na pragu Abrahama. Ne? Recimo Luka Žviž je bil en tak, ali pa Peter Kauzer, ki je spet na olimpijskih igrah. Zato vem, da so nekoč bile ambicije športnikov čisto drugačne, kot so danes. Nekoč so se zadovoljevali s poprečnimi ali pa celo s tistimi komaj da ocenami. Danes je pa med športniki ogromno izjemno ambicioznih, ki hočejo biti odlični in celo biti zdravniki in skratka štartajo na najvišje, najzahtevnejše študije in poklice. In jaz v tem ne vidim nič slabega, je pa res to zelo težko usklajevati in je treba imeti seveda potem sposobnosti tako ene kot tudi druge. Zoja in Filip bosta tudi v prihodnosti ukvarjanje z vrhunskim športom skušala usklajevati študijem. Zoja se je odločila za študij športnega menadžmenta, Filip pa za študij prava. Ja, zdaj pa dajem prednost svoji košarkarski karieri. Prvo seveda moje koleno, upam, da bo čim bolj, pa da se vrnem oziroma v tako stanje, želim pa, da še boljše stanje, kot sem bila prej, nadaljujem svojo košarkarsko kariero, ob tem bom pa tudi nadaljevala šolanje, no. Tako da bom probala spet še naprej usklajevati to neko dvojno, s tem, da dajem prednost tukaj zdaj košarki. Glede naprej pa bomo čim bolj probamo usklajevati študij in pa treninge. Faks bo kakor bo šlo, če vam bo, če tam pa prednost košarke. Na prvi gimnaziji v Celju bodo jeseni sprejeli novo generacijo športnikov. Tudi letos bodo pri vpisu imeli omejitev. Da spet imamo omejen vpis, tako kot že vrsto let, mi jih bomo razvrstili seveda tako, kot jih nam pač narekuje slovenska zakonodaja z tega področja. Najprej seveda v športni oddelek, tiste pa, ki po točkah in po rezultatih, tudi tistih točkah, ki jih panožne zveze jim dodelijo, ne pridejo v uradni športni oddelek, damo pa potem v interni in doslej se nam je še vedno išlo in mislim, da se bo tudi letos.
Zvečer in po noči se bodo padavine z nevihtami razširile nad vso Slovenijo in do jutra že po večini ponehale. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 14 stopinj. Jutri se bo delno zjasnilo, bolj jasno bo v vzhodni polovici Slovenije. Predvsem v zahodnih krajih bodo še plohe in kakšna nevihta. Pihal bo jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 23, na severozahodu okoli 15 stopinj. Danes popoldne zvečer in v prvem delu noči na petek se bodo v prehodu vremenske fronte pojavljali močni krajevni nalivi. V soboto bo pretežno jasno, zjutraj bo po nekaterih kotlinah meglali nizka oblačnost. V nedeljo bo dokaj sončno vreme, popoldne bodo posamezne plohe. Lahko tudi zagrmi. Spremljali ste oddajo Dogodki dneva. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami znova jutri. Lep pozdrav.